Državni svet Republike Slovenije je res inštitucija, preko katere nevladne organizacije nekako poskušamo uresničiti naše ideje, predstaviti naše probleme, tako kot je že sam predsednik pomenil, tudi predsednik Državnega sveta, magister Blaž Kavčič, vsako leto, kako obeleži ta naš dogodek s svojo prisotnostjo na teh dogodkih. Zato bi ga tudi danes prosil, da nas v imenu Državnega sveta lepo pozdravi. Gospod predsednik, izvolite. Spoštovani udeleženci letošnjega posveta, cenjeni razpravljavci, gospe, gospodje, dovolite, da se najprej zahvalim za vabilo. Lepo pozdravim gostitelja, gospoda Cirila Smerkolja, gospoda ministra, magistra Dejana Židana, vse ostale visoke goste. V imenu Državnega sveta Republike Slovenije in v svojem osebnem imenu. Naslov pove veliko, težave. Težave slovenskega kmetijstva pa moramo razumeti tudi kot težave slovenske družbe. In eno najpomembnejših področij iskanja nekega bolj uravnoteženega, trajnostnega gospodarskega razvoja Slovenije, gospodarskega razvoja Evrope in sveta. Kmetijstvo namreč posebej nazorno kaže, da mehanizem svobodne tržne konkurence ne more sam optimalno urejati razmer na tem področju. Na temelju izvornih družbenih vrednot oblikovana državna politika mora postavljati razumen okvir delovanja tega področja in omogočiti ekonomsko sprejemljive in poštene pogoje dela vsem udeležencem vrednostne verige. Naša komisija za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je ena najbolj aktivnih svetniških komisij Državnega sveta, zato smo državni svetniki zelo hitro in vsebinsko natančno informirani o dogajanju v slovenskem kmetijstvu. Kot drugi dom parlamenta s pristojnostmi, ki nam jih daje ustava, posegamo v zakonodajni postopek, ki še kako pomembno kroji tudi usodo slovenskega kmetijstva. Preko mnenj o aktualni zakonodaji, zakonodajnih pobud, odložilnega veta, zahtev za razpis zakonodajnega referenduma in uvedbe parlamentarne preiskave, državni svet daje svoj prispevek k oblikovanju boljše zakonodaje. Državni svet predstavlja pomembno varovalo pred včasih prehitrimi ali premalo pretehtenimi političnimi odločitvami, ki jih včasih rada sprejema vsaka aktualna oblast. In zato v Državnem svetu z zaskrbljenostjo ugotavljamo, da se dohodkovni položaj slovenskega kmetijstva poslabšuje zaradi kmetom in kmetijstvu premalo naklonjene zakonodaje. Ker smo tudi sami ocenili, da je nastopil čas, ko so ogroženi sami socialni temelji panoge, ki stoletja kulturno-ekonomsko ohranja slovenski narod, smo že spomladi podprli številne pobude, ki so jih na Državni svet naslovile nevladne kmetijske organizacije. Na sejah smo večkrat razpravljali tako o problematiki obdavčevanja osnovne kmetijske in gozdarske dejavnosti, o predvidenih spremembah pokojninskega sistema na osnovi kmetijske dejavnosti in tudi zahtevah po enakopravnosti pri uveljavljanju pravice do sofinanciranja kmetijskih zavarovanj, kar vse prinaša pomembne posledice za ekonomsko-socialni položaj slovenskih kmetij. Državni svet je na podlagi teh razprav konec maja letos sprejel sklepe, v katerih je poleg nestrinjanja s predlagano zakonodajo apeliral na Vlado Republike Slovenije, Ministrstvo za finance, tudi Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, da je za kakršnekoli normativne spremembe nujen dialog z nevladnimi kmetijskimi organizacijami. Že takrat smo napovedali tudi možnost vložitve ustavne presoje na zakon o dohodnini. Na izredni seji smo prejšnji ponedeljek, 29. novembra, izglasovali odložilni veto na novelo zakona o dohodnini. Od ponovnega odločanja poslancev v državnem zboru je sedaj odvisno, ali se bodo davčne obremenitve kmečkih gospodarstev res bistveno povečale, ali bodo uvedene nove administrativne obveznosti glede vodenja knjigovodstva
in bo poslabšan dohodkovni in socialni položaj kmetov tudi na drugih področjih, kolikor se bo davčna osnova kot seštevek katastrskega dohodka in drugih dohodkov, naprimer kmetijskih subvencij, upoštevala kot dejansko doseženi dohodek pri pravicah in prejemkih iz socialne varnosti oziroma socialnih transferov, kot so otroški dodatki, štipendije in podobno. Problematika kmetijstva kot dejavnosti zahteva sistemske rešitve. Če nočemo razgraditi celotnega sistema in pahniti tiste, ki še želijo obdelovati zemljo na družbeno obrobje. Pripravljavci zakonov včasih premalo upoštevajo več razsežnost kmetijstva. Zato smo nedavno soglasno podprli predlog, da naj se v nadaljnih razpravah o pokojninski zakonodaji v ekonomsko-socialni svet vključi tudi Kmetijsko-gozdarsko zbornico Slovenije. Prav tako smo pozvali pristojne ustanove, da čim prej poiščejo rešitev za izpadle iz sistema kmetijskih zavarovanj, torej sofinansiranja kmetijskih zavarovanj, da se preveri pravna veljavnost izvajanja uredbe in izvedejo ustrezne spremembe in med drugim pozvali vlado, naj ustanovi delovno skupino in skupaj s Kmetijsko-gozdarsko zbornico Slovenije pripravi predlog ureditve kmetijskih zavarovanj v obliki vzajemne zavarovalnice ali sozavarovalnega pula. Spoštovani, živimo v času velikih sprememb. Nacionalno pomembne vloge kmeta danes predstavljajo posebno vrsto ovire in nasprotovanja udarnemu valu globalizacije, ki ga vodi zgolj želja po večjem dobičku. Brez dobička seveda ni sodobnega gospodarstva, brez dobička ni kmetijstva, ampak dobiček naj bo sredstvo, dobiček naj ne bo cilj. Skozi trajnostni razvoj na področju kmetijstva, ki se kaže kot edina resna alternativa sedanji usmeritvi, moramo najti pot do uspešnega reševanja poseljenosti podeželja, odpravo zaraščanja obdelovalnih površin, do odprave grobih posegov pozidave in urbanizacije na drugi strani. Zelo nas skrbijo delovna mesta v kmetijstvu in predelovalni industriji. Že večkrat sem izpostavil primer gozdarstva in predelave lesa, kjer smo v zadnjih letih izgubili kar 25 tisoč delovnih mest. Skrbi nas lahko, da mladih ne zanima dovolj kmetovanje, da vse več kmetij ostaja brez naslednika. Vse to ogroža našo samooskrbnost in prehransko varnost za prihodnje. To pa so problemi, ki zadevajo ne le kmečko populacijo, ampak zadevajo celo slovensko družbo. Zagotovo se bo državni svet še naprej zavzeto vključeval v nadaljno razpravo o vprašanjih slovenskega kmetijstva in sicer v dialogu s civilno družbo in strokovno javnostjo. Pričakujem, da bo tudi letošnje srečanje prispevalo k povečanju gostote zavesti o stanju, o ciljih, strategijah in rešitvah na področju nadaljnega razvoja kmetijstva, kot tudi vloge in vpliva kmeta v slovenski družbi. Hvala.